Preden gremo na odštevanje kompleksnih števil, si bomo zdaj v tem videu pogledali, kaj pomeni, če hočemo zapisati nasprotno število kompleksnemu številu. Se pravi, če imamo mi neko kompleksno število z, v splošnem je to a plus bi, potem bo nasprotno število, a ne, minus z in realni in imaginarni del imata drugačen predznak. Se pravi, pol minus a minus bi. Ampak da bomo tole malo bolj razumeli, ne, dajmo si spet narisati to našo realno os pa našo imaginarno os. In recimo, a ne, tale z je nekje tukaj, se pravi, tole je naš a, tole je pa bi, a ne, ker na realno os nanašamo realne vrednosti, na imaginarno pa te imaginarne vrednosti. No, in zdaj, če vzamemo nasprotno vrednost tega kompleksnega števila, a ne, minus z, potem bomo rekli, da je to minus a, a ne, pa minus bi. Se pravi, takole nekako čez koordinatno izhodišče, a ne, nasproti. In lahko sami recimo za vaju probate, a ne, kaj če bi imeli pa recimo z je minus a plus bi, a ne, kako bi bilo nasprotno število? Nasprotno število bi bilo a minus bi, a ne, bi bilo pol tukajle. Se pravi, to je koncept nasprotnih števil, ki ga moramo poznati zdaj, ko bomo šli v naslednjem videu na odštevanje kompleksnih števil.